predsednika, ki ima zelo visoko podporo in to se zgodilo. Jaz sem vesel, da je to Borut Pahor, ki je bil kandidat socialnih demokratov. To se je tudi pokazalo, da spremembe, ki smo jih začeli v juniju, grejo v pravo smer. Da je Slovenija dobila močno levo stranko, ki se zna odločati v korist Slovenije, dati pravega kandidata, ki bo že sam po sebi združil bistveno več ljudi, pričakovanj in da bo tudi te ambicije, ki so združene v njemu, šle v pravo smer za Slovenijo. Tako kot ste opazili po vašem mnenju, torej veliko pripomore tudi k umiritvi razmer, Slovenija se znajdla v enem srču protestov proti aktualni vladi. Je to dobro sporočilo danes? Jaz mislim, da je to jasno sporočilo tako Sloveniji, to je jasno sporočilo tudi Evropi, tudi gospodarstvo. Mi rabimo politično stabilnost, ki jo je treba zdaj vzpostaviti Slovenijo. Jaz pričakujem, da bo to sporočilo vzpostavljeno, da bo jasno pravo vlado na pot, da je bila za Ste si ob njegovi napovedi kandidature sploh upali pomisliti na takšne rezultate? Mi smo verjeli od začetka, takoj ko se je stranka odločila, da je to možno. Potem je seveda to organiziralo. Vi veste, da smo imeli kar nekaj razhajanj, ampak na koncu je prevladala na pametno odločitev, ki je dobila široko podporo in to me je.